Lepo zdrav. Ste se kdaj vprašali po daljšem obdobju diete, zakaj se napredek ustavi, kljub temu, da ste naredili 500, 700, celo 1000 kalorij deficita? Preprosto, zgodi se metabolična adaptacija. Metabolična adaptacija se mogoče sliši kot nek hudi znanstveni pojem, ampak v bistvu vse, za vse, kar gre, je to, da se vaš metabolizem oziroma presnova upočasni oziroma prilagodi na trenutno stanje. To se lahko zgodi in v negativno in navzgor smer, če se smemo tako izraziti. Torej, po določenem času diete oziroma obdobju izgube maščobe pa kaloričnega deficita seveda, telo začenja ugotavljati, da nam primanjkuje hranil in zaradi tega začne počasi vse procese v telesu ustavljati. To pomeni, zgodijo se spremembe na hormonski ravni, zgodijo se spremembe na nevrološki ravni oziroma živčni ravni, zgodijo se spremembe v samem metabolizmu. To pomeni, začnete uporabljati manj energije za vsakdanje procese. Tudi telo začne narekovati glavi, da začne razmišljati zelo, zelo varčno. Se pravi, začne spodbujati k lenobi. To pomeni, vsaka stvar, ki ti odveč, postane na nek način odveč in vidiš 150 razlogov, zakaj je ne narediti. In to je ravno to. Telo si hoče zmanjšati porabo same energije. Ja, metabolična adaptacija obstaja, vendar mogoče ne v taki meri, kot ljudje mislijo, da obstaja. Metabolizem je definitivno možno na prilagoditi oziroma naučiti na manj hrane in na več hrane. Vendar zato so potrebna daljša obdobja diete in bolj ali manj tudi malo bolj ekstremni potiski in v smer navzgor in v smer navzdol. Medtem ko pri klasičnih dietah, ki recimo trajajo od nekih 8 do 12, 14 tednov, neke hude metabolične adaptacije ne opazimo oziroma ni tak izrazita, mogoče samo opažamo, da po določenem času enostavno ne izgubljamo več tako učinkovito maščobo, kar ne pomeni, da se metabolizem v celoti adaptira. Pomeni, da smo mogoče določene aktivnosti v našem režimu morali oziroma smo jih spremenili tako, da je naša potrošnja energije manjša, se nam ne da več toliko premikati se okrog, mogoče ne spimo optimalno in tako naprej. Torej, kdaj v bistvu govorimo največ o metabolični adaptaciji? Največ ljudi zanima to zaradi samega reverse dietinga oziroma kontra diete. Se pravi, ta dieta je nekako tisti splošen pojem, ki se pojavi, ko nekdo zaključi z dieto in hoče spostaviti nazaj zdrav metabolizem. To pomeni, da z koraki, kot so vsak teden dodajanje malo in malo in malo kaloričnega vnosa oziroma ponadi so to hidrati in v neki meri tudi maščobe, s tem počasi dodajamo noter hrano, da ne pridobivamo maščobe in da metabolizem zelo lagodno in brez nekih burnih reakcij sprejme dodatno hrano kot vir energije. To definitivno deluje. Vendar zato so potrebna ekstenzivna obdobja in tako sem tudi razložil v videu, kjer specifično govorim o tem. Ampak to je en način reševanja same metabolične adaptacije oziroma da poskušamo telo adaptirati na večjo količino hrane. Drugače, metabolična adaptacija je stvar, ki se pri recimo bodybuilding tekmovalcih neizbežno zgodi, skoraj pri vseh, ker težava nastane pri tako ekstremnem znižanju body fata oziroma procenta telesne maščobe, da začnejo trpeti hormoni in vse ostalo, kar pomeni, da se bo telo oziroma metabolizem se bo začel počasi navajati na tisto količino hrane, ki jo jemo. In potem seveda z dodajanjem hrane se bo ta metabolizem dejansko zelo, zelo, zelo burno odzval. V neki meri bo naravna reakcija, da se nekaj maščobe pridobi nazaj, ampak v neki meri bo pa tudi pač sama adaptacija, to posledica adaptacije metabolizma, predvsem to vnetje in ta vnetna reakcija, ki se zgodi potem pri večjem dodajanju hrane nazaj kot dodaten vnos. Definitivno se lahko metabolična adaptacija tudi zgodi navzgor. Večkrat recimo pri strankah opažamo, da ko gremo v pridobivanje mišične mase,
je točka, kjer vzdržujejo svojo telesno težo, in točka, do katere potiskamo, ni linearna. Se pravi, da moramo dosti krat dodajati hrano, preden se sploh karkoli zgodi. Recimo imamo osebo, ki vzdržuje svojo telesno težo na recimo 3000 kalorij in potem povečamo na 3200 in se še vedno nič ne zgodi in povečamo na 3400 in se še vedno nič ne zgodi in povečamo na 3600, se še vedno nič ne zgodi in šele ko povečamo na 4000 ali 4200, se počasi začne premikati teža navzgor. To pomeni, teh 1000 kalorij tu vmes je bilo naše območje vmes, po katerem smo se gibali brez nekih sprememb v sami kompoziciji telesa oziroma pridobivanju telesne teže in dejansko performance dosti krat je tudi približno enak, mogoče malo napreduje, ampak ne drastično. Šele ko prebijemo to točko kasneje nad 4000, recimo specifično pri tej osebi, potem začne dejansko moč malo bolj izrazito rasti in potem se dejansko začne dogajati vse skupaj. Do takrat pa se dejansko metabolizem počasi, počasi, počasi adaptira na ta novi vnos hrane in dejansko dosežemo na nek način tudi navzgor adaptacijo metabolizma in smo imeli tudi primere, ko smo recimo stranko iz 2500 kalorij na dieti spravili čez 6000 kalorij, pa še je vedno oseba imela relativno normalen body fat, ni tisto trebušne so se še vedno videle po robih in ni bila oseba prekomerno debela, ampak to pomeni samo to, da se metabolizem tudi lahko navzgor adaptira, vendar zato so potrebna daljša obdobja, tudi oseba mora pridobiti neke mišične mase med tem časom in seveda telesna aktivnost pripomore k temu, da je potrošnja energije vedno večja. Rekel bi še samo to, metabolizem je živa stvar in metabolizem se spreminja na dnevni ravni oziroma celo na urni in minutni ravni glede na naše potrebe telesa. Tako da, to je to na metabolično adaptacijo. Če kdo hoče slišati še kaj bolj specifično o tem, naj kar napiše v komentar. Lajkajte, šerajte, subscribeajte, pa zvonček kliknite tam za notifikacije. Obiščite nas na www.fs.pomislajtim.com. Hvala lepa za ogled.